Pozdravljeni v studio RSL, kjer snimamo nov fantastični spot te domače viže. Ste tukaj? Muzikanti so. Video spot je pomemben za glasbenike tudi zato, da ga ljudje vidijo, ne samo slišijo. In se mi zdi prav, da bi imel vsak glasbenik vsej po en video spot. Jaz sem mnenja, da slika pove več kot 1000 besed in da video spot vsekakor mora biti. Zdaj si veš toliko široka, tako da tudi z rokami imaš že toliko svobode, karkoli početi. Ne? Sugerirati, komunicirati s publiko, zapeljevati gledalce in tako naprej. Daš nov hit, ne more, mora se bolj odpeti. Daš nov hit? See what you hear, see what you hear. Angleži bi video spotu rekel see what you hear. Ne. Se pravi, poglej to, kar poslušaš. Ne. Zdaj je video spot nujno sestavno del nekega paketa, za moje pojme. Ne. In brez spota je dosti težje karkoli narediti, ker tudi nisi razpoznamo potem na terenu in ja, spot je zelo pomembna zadeva. Dober video spot mora biti skupek vsega. Torej mora biti tehnično gledano dober, mora imeti dobro zgodbo. Pomemben je seveda tudi izvajalec. Ne? Ne govorim zdaj o samem izgledu izvajalca, ampak o njegovi energiji, ker pač ljudje smo energetska bitja in včasih oziroma največkrat nas prepriča tako imenovani, kot jaz rečem, vibe. In če je zgodba prava in če je tehnično narejeno tako, kot mora biti in če je energija ta prava, pa seveda mora biti tudi skladba dobra. Ne? Eno brez drugega ne gre, ampak kar se samega videospota tiče, to moraš štimati, zato da je izdelek dober. Dober video spot na splošno, ne samo narodno zabavne glasbe, mora v vsaki meri generalno podpreti sam feeling komada, kakršen je. Ne? To pa lahko naredi včasih na sila preprost način, z zelo minimalistično vsebino, ali pa da imaš, ne vem, ful neke velike produkcijske vrednosti, kar se tiče same tehnologije, igralcev, kostumov, scenografije in podobnega. Reči, da greš na sem bolj? Gram je malo, kjela, ja. Pa neš lisast. Je. A to što tudi ujetar? Gospod Čadež, zdaj pa malo ostaneta, pa malo pozaplešeta skupaj. V osnovi pač je producent tist, ki nekako komunicira preko naročnika, ne, spremlja projekt in ga potem nekako da naprej meni v delo, da se pripravi skript in idejno. Pač producent pač tudi nekako definira, kakšen je budžet projekta, potem vemo, v katerih okvirih izhajamo pri sami izvedbi. Moja glavna naloga je, da sem prvi stik z našimi strankami, v tem primeru z glasbenimi skupinami, ki želijo pri nas narediti video spot. Oni mi morajo poslati komad, tekst od komada in njihove želje seveda in na podlagi tega se potem lahko usklajuje naprej vse stvari za produkcijo. Cena video spota je odvisna od želja stranke. Ali imajo kakšne posebne želje glede lokacije snemanja, kakšne posebne želje glede igralcev, glede kostumov, ali glede morda kakšnih dodatnih rekvizitov, športni avtomobili, helikopterček, vse to in pač lahko tudi seveda zagotovimo. Snemanje videospotov me vedno fascinira, ker tukaj dejansko je zelo veliko ljudi, opreme, luči, efektov. Počit,
preobleči, pospraviti. Ja, snemanje spota je bilo nekaj za me čist novega. To je bilo prvi za me, fenomenalno je bilo. Na snemanju je bilo najbolj všeč, ko smo vsi skupaj igrali pesem. Še bi snimal video spote.